Hej, živijo, lep pozdrav vsem, ki iščete zaposlitev oziroma razmišljate o tem, da bi mogoče si našli novo, boljšo zaposlitev. Moje ime je Jernej Čehovin iz prošnja.si, kjer dobite tudi natančne napotke za vašo karierno situacijo in sicer lahko izpolnite kratek karierni kviz in na tej osnovi dobite v bistvu analizo vaše situacije s predlogi, kako je najbolj pametno iskati zaposlitev v vaši konkretni situaciji, v kateri se trenutno nahajate. V glavnem, danes bi rad govoril o eni zadevi, ki je ful pomembna, malo sem o tem že govoril, ampak danes bom bolj konkreten. Povedal vam bom tri primere, v bistvu, kako morate komunicirati z delodajalcem, predvsem v vaši prošnji za zaposlitev oziroma spremnemu pismu. Se pravi, kakšne besede morate uporabiti, da boste na pravilen način. In sicer veliko ljudi meša, v bistvu misli, da ljudje, bom rekel, kupujejo, ne, se pravi, da delodajalcev nadušte z lastnostmi. Se pravi, če delodajalec išče nekoga, ki pač z določenimi lastnostmi, ne, recimo komunikativnega, odgovornega, timskega človeka, ne, potem ljudje mislijo, da morajo v prošnjo to napisati. Ja, prav je, da to v prošnji omente, a ne? Ampak še bolj pomembno kot to je pa, katere besede uporabite za to, ne, kajti delodajalec, to si zapomnite, ne kupuje lastnosti, ampak kupuje koristi zase. Se pravi, on razmišlja predvsem o sebi, kaj bo on od tega imel, od teh vaših lastnosti. Zdaj vam bom pa povedal, se pravi, konkretne primere, na konkretnem primeru, kako lahko vi neko lastnost, ki jo delodajalec išče, predstavite na način, da mu bo atraktivna, ne? In sicer, dajmo uporabiti kar to, kar sem že rekel, se pravi, rečemo, da delodajalec izpostavi te tri lastnosti, recimo komunikativnost, odgovornost in timska usmerjenost, ne? Zdaj pa tako, recimo, v vašem tem delu, pač v prošnji, kjer bi to opisovali, bi lahko napisali, na primer, recimo za odgovornost, ne? S prevzemanjem odgovornosti nimam težav, ne? Se pravi, tukaj ste zdaj omenili lastnost, saj vem, da mora biti sodelavec odgovoren. Recimo, to bi bil tak boljši način, da predstavite korist, ki jo bo on imel od odgovornosti. Potem recimo komunikativnost, ne, lahko bi napisali: znam hitro vzpostaviti stik, kar mi pomaga narediti dober vtis o tistem, ki ga predstavljam. Se pravi, to je korist, narediti dober vtis o tistem, ki ga predstavljam, ne? In pa potem še recimo timsko usmerjenost, ne? Se pravi, svoje naloge najbolje uresničujem znotraj tima in mu pomagam udejanjiti vaše cilje, ne? Se pravi, spet, se pravi, če se osredotočimo, ne, odgovarjati morate delodajalcu predvsem na vprašanje, kaj bo on od tega imel, ne? In se pravi, na ta način, ko stvari pišete tako, poudarjate v bistvu te koristi, ki jih prinesejo te lastnosti. Se pravi, lastnosti omente, ne, oziroma koristi, izpostavite koristi, ne. Kaj lahko naredite, je, da lahko v stavku, kjer to omenjate, korist, se pravi, ta del stavka, ki predstavlja korist delodajalca, recimo, primer sem rekel, s prevzemanjem odgovornosti nimam težav, to odebelite. Ostali del, ne, saj vem, da mora biti sodelavec odgovoren, ne. Ta del pustite v bistvu normalno pisane. Se pravi, koristi so najbolj pomembne, potem jih morate pa z svojimi lastnostmi podkrepiti, a ne? Se pravi, vi morate predvsem pisati o koristih, ki jih bo vaša lastnost prinesla delodajalcu, ne? To sem v bistvu hotel danes povedati, ker se mi to zdi zelo pomembno, ne? Da vsako besedo, vsak stavek, pravzaprav celotno komunikacijo vedno, bom rekel, prevajate v tak delodajalcu atraktiven
jezik. To velja ne samo pri prošnji, ne, ampak tudi, ko boste komunicirali na razgovoru, morate vedno imeti v glavi to misel, se pravi, ok, on se skozi sprašuje, kaj bo on imel od tega, kar mu zdaj jaz govorim. In vi, se pravi, na tak način morate z njim komunicirati, da mu boste zanimivi, ne, in si povečate možnosti za pridobitev zaposlitve. Tako da, nič, to je to moj kratek nasvet za danes. Se pravi, uporabite oboje, predvsem pa lastnosti prevajajte v koristi, ne, in se osredotočajte predvsem na poudarjanje koristi, ki jih vaše lastnosti prinesejo delodajalcu. To je to. V glavnem, za vse, ki ste bolj resni pri iskanju zaposlitve, potem pejte na prošnja.si, spomnite kratek vprašalnik, da dobite vam prilagojeno poročilo, ki vam pove, kako učinkovito iskati delo v vaši specifični situaciji. Nač, želim vam lep dan še naprej in se slišimo jutri. Čau!